Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Jasmina se v vaši družbi in to je oddaja Klepet ob kavi za zdrav življenjski slog. Spremljate že sedmo sezono, kaj to pomeni. V sedmih sezonah smo resnično gostili tisoče gostov in obravnavali številne težave, s katerimi se soočamo v vsakdanjem življenju. Nekateri imajo težave z želodcem, drugi z ožiljem, s srcem, z možgani in tako naprej. In ja, obstajajo številne rešitve, ampak skupni imenovalec pa je pogosto stres. Stres kot tisti, ki vse to povzroča in stres kot tisti, ki vse to še poslabša. In kaj pravzaprav lahko naredimo za to? Katero prehransko dopolnilo užijemo? Ja, seveda, fajn je, da imamo dovolj B vitaminov, to smo slišali že veliko krat. A sami lahko naredimo mnogo. Obstajajo možnosti, kot so joga, meditacija, potem morda tudi kakšen tai chi, qigong. Veliko je torej možnosti, takih in drugačnih. Ampak velikokrat pozabljamo in potem iščemo neke izgovore, pa rečemo, ja, se jaz bi na tai chi ali pa na jogo, ampak v mojem kraju se nič takega ne dogaja. Ali pa karantena je, ali pa to, drugo, tretje. Izgovorov je vedno veliko. Ampak kaj pa? Če je vse, kar moramo narediti in vse, kar je največ, kar lahko naredimo ta trenutek, to, da gremo v naravo. Narava je tista prava. Narava je prostor, gost je prostor, kjer bomo vonjali fitoncide, kjer se bomo dobesedno tudi nahranili s probiotiki, ja, prav ste slišali. Hrana je več kot le fizična hrana. In na tanši način, ko bomo šli v naravo, bomo naredili ogromno za vsa ostala naša telesa. Je pa res tudi to, in sicer Dario Cortese, ki je v slovenskem prostoru zelo znan kot nabiralec divje hrane, je tisti, ki se sprašuje, pa mi sploh ne bi rabili biti lačni, nikoli, kajti obilico je hrane v naravi. Ampak morda smo izgubili nekaj znanja, predvsem pa smo zgubili tist občutek in čut za naravo, čut za povezovanje kot takšno. No, mi vas v oddaji Klepet ob kavi vsekakor k temu spodbujamo. Zato vam danes pokažemo, kako je izgledal naš sprehod, ja, naš sprehod, na katerem smo si nabrali kar precej hrane. Ne samo za kosilo, še za večerjo je ostalo. Na sveže aprilsko jutro smo se nevede na dan, ko je sezona čemaža terjala prvo smrtno žrtev osebe, ki je nabrala strupen podlesek na mesto čemaža, odpravili na sprehod ob Sori s strokovnjakom za divjo hrano Darijem Cortese, ki nam je pokazal marsikatero rastlino, ki jo označimo za plevel, a je vendar užitna in zelo, zelo zdravilna za človeka. Čemaž, ne? Če imaš, pa tudi šmerika, pa podlesek. Evo, če imaš vse polno in pogosto, takole ob rekah, kot je tukaj ob Sori pa ločnici, med čemažem, tole vse če imaš, raste tudi čmerika. Smisel, kakor da je neka mlada verzija čemaža. Ja, se, in potem se zgodi, ne, da ljudje naberejo čmeriko, pa podlesek, ali pa lih zadnjič na eni delavnici iz prve roke informacijo mi en mož pravi, kaj kar takole malo na hitro nabiral čemaž, ne, pa ga je konkretno pucal pa in se je konkretno zastrupil, ker očitno je nabral zraven podlesek. Ne? Tako da vedno je treba paziti, ko nabiramo čemaž, da ne kosimo tako z rokami, ker bo že kar nekaj problematičnih dogodkov, torej tudi smrtnih. Ne? Ampak je vse skupaj zelo enostavno. Ne? Ko jaz otrgam čemaž, imam v roki pecelj s svojim listom. Ja. Druge rastline, ki so mu podobne, v tem primeru čmerika, kdor ne pozna, ker je vse skupaj takole zeleno, in če bi na hiter šel, pa dobesedno z rokam kosil, bi lahko bila zraven. Ja. In če ena taka v eni košari čemaža, driska bruha nekaj hužga ne bo, drugače pa smrtno strupena tudi. Ampak vse smrtno strupene rastline so v mikrokoličinah tudi zdravilne. Podlesek je na primer tak, so zdravila proti putiki nekdaj izdelovali, proti rakav je. Mm-hmm. Mutagen tudi, tak da. No, ampak bistveno je to, ko trgam, če imaš, imam v roki pecelj s svojim listom. Seveda, tisto, ko ga zmičkam, ne? S
se takoj povoha. Ja, ampak to je za prvo uno, kdor ni gotov. Ne? Ja. Prvo uno preverbo oziroma dodatno potrditev, ker dvom pa ostane na prstih. In če bom jaz zdaj še par drugih listov, ne bom več vedel, od kje ta von, ker ta čemažev von je močan. Ne? Aha. Torej, če bi jaz čmeriko zdaj zmečkal, vono čemažem bi, ostal. Bi še ostal. Ja, uh-huh. Tako da ni druge, ampak to je zelo enostavno, kot da poznamo razlike. In tukaj je čist jasno. Torej, če imaš, ima pecel, list, čmerika, pa nima nobenega pecla. Aha. Ampak je več listov, kot se tukaj leže vidi. Kaj je eno steblo. Zraščenih med sabo in potem se razvije steblo, to zraste toliko veliko. Uh-huh. To je bela čmerika, ker tako belka so cveti in listi so izrazito rebrasti. Aha, rebrasti. Rebrasti je. In brez peclja. Na kak trpotec me spominja. Ja, nekoliko je tak podobno, sem tudi trpotec je podobno, kot če imaš ja. Vsak list svoj pecel. Ne? Uh-huh. No, in tukaj le med čemažem raste tudi podlesek. Evo. In problematično je pa tam ponovat sred aprila, je podlesek, čemaž, čmerika, so vse približno enak visoke rastline. In tako da ni druge kot poznat, čemaž je tak, čisto enostavno, suličasti listi, svoj, vsak svojim peclom, von po podoben česnu čebuli. Skratka, sem opazil, da eni ljudje enostavno ne vidijo. Ja. Ne vidijo. Razlike. No, pol opazijo slej, kaj prej, ne? Ja, ampak treba malo potrenirati, no, ampak če takole na hiter pogledam, to je precej podobno. Še posebej, če bi bilo tole vse takole. Ja, to je pa zelo podobno. Ja, zelo. In če nekdo opa, ho, nabira takole, pok, pa je takle zraven. Pa ga zraven dobi. Zdaj nekje na tok velik podlesek velja dovolj za smrt odraslega človeka. To pomeni, če bi jaz tega lesnedo, bilo konkretno bruhanje driska, pa zastrupitev, ne? In spet pri podlesku, kakšna je razlika spet, evo, nobenega peclja, pri dnišču je takole rumenkast in ja. Ponovat so tam 3-4 listi, oviti med sabo že pri steblu in listi so, če bi pa imel natrgano, skupaj. Ja, skoraj ne mogoče opaziti. Ja, je, ampak listi so ožji, bolj koničasti, pa drugače so bolj temno zeleni. Seveda nimajo vonja po čemažu, ja. Samo če sem jaz že zmečkal, potem imam še drugo roko, pa kakšnega pomočnika, ja. Da tudi mečka to. Ne? Pol bi jaz rekla, da je dejansko najbolj zihar zadeva, da ga nabiramo zmer pri peclo. Če ima pecel, je čemaž. Pa da poznamo podlesek, pač ja. Veliko. Ne? Ja. Ampak, torej, da ne kosimo takole z rokami, ampak ponovat raste takole malo v šopkih. Ne? Aha, pol vidimo, aha, evo, tukaj sta na primer dva podleska. Ne? Podleska. Pol, kako moti jaz tukaj nabiram, če imaš, ne? Takole, zraven ja. Podleska. Ja. Bom nabral, ne? In pač nabiram, če imaš, ekola tale podlesek dam stran. Tako po skupinah, recimo, evo, takole, lihtko več skupaj, tole vmes so listi žafrana pomladanskega. Uh-huh. Ker ga ne naberem, da cvetovi mladi so so užitni. Ja, in to je to, čisto enostavno. Ja, sam da se ne zastrupiš. Ja, no, eno je strah pred strupom, drugo je pa, torej, negotovo strah, ker je ena skrajnost, druga skrajnost je pa, sej to je pa to in grejo ljudje samozavestno, pa ne poznajo, verjeti. Se pravi, no, neče po telefonu zram se pogovarjati, pa ne vem, kaj vse, ne? To itak ne. Moraš biti tukaj in zdaj. Ja, sej to je nabiranje prisotnost v naravi zdaj in prav eno posebno druženje z rastlinami. Ja, takole v obrečnih logih spomladi raste zelo veliko. Je pogost, japonskega dresnika ne manjka, ali dol raste. Japonski dresnik, zakaj se pa uporablja? Japonski dresnik je zelo pogosto zelenjava, ki radi. En gram stane 2 evra v lekarni, kaj velja za invazivno rastlino, ampak vsebuje v koreninah, vsebuje resveratrol. Aha, resveratrol. Ta resveratrol, ki je tudi v rdečem vinu. In sloviko zelo močan antioksidant in je poleg ščetice je japonski dresnik znan kot učinkovita pomoč pri zastaranji boreliozi. Ampak to je proces 8-12 mesecev vsak dan 10-15 gramov te uprašene korenine. Evo, poganjk japonskega dresnika, iz tega se potem razvije 100 metr, 2 metra visoko steblo. Ampak taki li prav mladi, še rožnati, trdki so pa tudi kisli, je namreč sorodni kislice, japonski dresnik. In tili so odlični,
Če drugega ne, samo s kislo smetano, torej spet malo beljakovin maščob za umiritev trpkega okusa, pa vloženi v kisu in imajo potem nekoliko podobno aromo kot rdeča pesa. Ja, kanadska zlata rozga. Tole so lanski poganki, evo, takole zgleda, tole konc poletja čudovito rumeno cveti. Aha. Veliko vidimo ob avtocestah, ni bila zastono krasna rastlina včasih. Ja, ne, ponavad se borimo, ne, da je to škodljivo. Nič ni škodljivo, ne. Pač prerašča, to je res, zauzema površino drugim rastlinam. Je pa res, da dresnik vpliva potem tudi na živelj ob rekah, posredno tudi na ribe, ker so drugi žužki, kot bi bili sicer. To je dejstvo, to se spremeni. Sicer pa prav nič narobe. Itak, kdo razširja te rastline? Človek najprej, potem pa takole ob rekah, ko voda naraste, recimo tudi od trga mlade poganke dresnika ali pa korenine, jih odloži nekje drugje. Zato je dresnika vse polno ob rekah. Kar se pa za hrano tiče, O, to je pogank. To je mlada rastlina, je trpka, nič narobe, ampak ravno takle mlade poganke, lahko malo za mešanico, kakšno ksolati narežemo, je bolj trpka značaja, potem, ko pa više zraste, so pa vrhni deli, taki še mehki deli peclov, stebelc, pa je bolj natančno, ki jih malo lupimo, da niso toliko trpki, prav fino za pojest. Pa cvetovi so odlični za tako aromatičen okras jedi, ne? Tako da pravim, nič narobe s temi tako imenovanimi invazivnimi rastlinami. Dobra je. Ja, taka manj nam svojo aromo. No, značilno za divje rastline je, da so vse te arome bistveno močnejše kot pri gojenih. Okus je pa zelo pogosto trpek ali pa grenek. Mm-hmm. Ampak nič narobe, se grenkega okusa v prehrani zahodne civilizacije bistveno primankuje, ne? Ja, in imamo potem tudi bistven deficit v organih zaradi tega. Ja, ja. Ki je sam sladko, intenzivno slano, minimalno pekoče pa konc, ne? Ja. Ajde, kislo tudi, ne. Ja. Trpko pa grenko, joj, to je pa trpko, pa ljudje nočejo jesti. Pa jih to je pomembno, zdaj ne, da se bomo obasali, saj se tudi ne da. Ampak potem, ko damo to v jed, vse, kar je trpko v kombinaciji z maščobom beljakovinam, bistveno omilijo trpkost, aroma postane. In recimo taki mladi poganki so odlični za kakšen namaz, skutni na primer, pa še malo oljčnega olja, malo posolimo, pa je. Kaj pa imamo tukaj? Ah, to je ponudba, je sicer časovno omejena, ampak zelo okusna. Tole je čisto navadna regačica. Regačica? Ja, bolj znana je kot vrtni plevel in ljudje se borijo z njo. Nekdaj je poslovela kot popark, kot čaj, za učinkovito pomoč proti putiki. Torej, vse, kar je znano v ljudskem zdravilstvu, da je učinkovalo proti putiki, tudi ne nazadnje proti mačku, učinkuje razstrupljevalno, spodbuja presnovo in izločanje presnovkov iz telesa. Drugače, tale regačica kot vrtni plevel je zelo nečislana, ampak okusna zelenjava, še posebej, ko so listi še takole ne povsem odprti, pa dejva ugotoviti, katere so sorodne rastline, znane gojene rastline. Znamo, kak hren. Ne. To smo potem tu. Ne peče. Zelo znano mi je, ampak... Ja. Aj kaj korenja zraven petršilja. Ja, korenja petršilj. Ja, kobulnica je in od gojenih rastlin korenje, petršilj, tudi janež, kumina je vse znano sorodstvo. In taki mladi listi so odlični za solate. Zelo okusna je. Takoj pa prepoznamo, zdaj sem jo že pojedla. Ja, za mlade liste potrebujemo nekoliko vaje. Evo, tole je razvit list, ki je nekoliko manjši, če ne to zraste, nekoliko večje. Ja. To je en list, ki je razdeljen, torej se mu reče, da je pernato deljen na posamezne lističe. In ki jih je več na teh stranskih pogankih, tako da je razen gozdnega korena, ki je ravno tako užitan in je tudi sorodnik, raste pa bolj v svetlih gozdovih in ni podobna nobena druga. Ampak če tizga, če se zmotimo, ne bomo umrli zaradi? V tem primeru, ne, tam užitanje, okay. Ne. Okay. Ampak sicer je pravilo, da nabiramo tisto, kar poznamo. Ne. Se pravi, tole naberemo, damo v solato, malo oljčka. Me najbolj okusna, s tem, da ponad za osnovo uporabim kakšne kuhane stročnice, riž je zelo prima osnova, tudi krompir, ta je zelo čislana, ne. Ja, pa še en dobesedno šolski primer, ene odlične obrečne solatnice, drugače raste tudi na krasu.
Tole je pa česnovka. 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 Tole so že popki. Spomni kaj na en mikro brokoli in je tudi sorodnica brokolija. A res? Torej križnica tudi. Ja. Česnovka se reče, zakaj? Nekaj časa je treba grist. Ja. In potem pride taka blaga aroma po česnu, ker vsebuje enake sestavine kot česen, ampak bistveno manj. In to, kar pa povzroča ta pekoč okus in pa bolj ta pekoč okus, so pa spojine gorčičnega olja s sladkorjem, gorčični glikozidi oziroma glukozinolati, ki so precej spodbudni za prebavo, tudi razstrupljanje proti rakov učinkujejo, zato je brokoli že v kapsulah v lekarnah se dobi, ne, med drugim. No in ta česnovka, ko je takole mlada, je odlična solatnica in spet, ko to zamešamo bodi si med neko osnovo, tako kot sem prej omenil, riž, kakšne krompirje skuhamo oziroma stročnice, pa primerno olja gor, dobimo odlično živahno jed. Tole je zdaj idealna za nabirati praktično vse, kar je tukaj mehkega. V namazih s kuto ali pa s tofujem gre tudi zelo fino skupaj. Ja. Ali pa za humus noter, ali pa samo tahini, ali pa zmleti drugi orečki oziroma semena, ki jih tako kremasto z vodo vmešamo, to je zelo fina osnova za namaze. Pa je. Super. Tole bom pa kar malo nabrala. Tale humus me je potegnil. Ja, ja, ne, to gre, zelo fajn. Zdaj smo pa fajn v džungli. Ja, ja, hmeljeva džungla, tole so stara stebla, lanska, predlanska hmelja, vedno so suha, posušena. In ko zagledamo eno tako šavje, ko pogledamo pod tlem, takole bolj spomladi, pa že vidimo mlade hmeljeve poganke. A, ko eni špargljčki. Ja, ko špargljico. Podobno zgleda in ko so mladi, so takili rdečkasti, potem pozelenijo. In se začnejo ovijati, ker hmelja ovijavka in vedno raste takole med grmovjem, vedno na mokrih tleh ob vodah, da je vse polno. Po celi Sloveniji, razen prav pri gorskih rekah v zgornjem toku. Po Prekmurju jih dost po goriških brdih ravno tako, tam ga to dobro poznajo in nabirajo. Celo na tržnicah se že prodaja. A res? Ja, ja. Bravo. Podobno po špargli in je nitna zelenjava, ker surov tak je malo krapal, ne? Ja, malo je. Nečne robe, ker surov nareza na solate oziroma takole, ene, dva, tri, pa neko začimbno omako, pa pojem. Aha. Špageti so pa že narejeni, torej kratko skuham v sopari, pa damo gor, ker bi sicer dalne špagete pa je. Dovolite si torej videti in doživeti obilje užitnih zelenjavnih divjakin, ki jih sicer, če sploh imenujemo neznanke ali pleveli ali le čudne mimobežnice, če jih seveda sploh zagledamo in zatem še vidimo tam med krmi. To je znanje, ki je resnično nekaj vredno. Ne samo, da nas dobesedno nahrani, temveč tudi ozdravi nas lahko. Divje rastline so zakon. Pošljite nam svoje pridelke, pošljite nam, kaj vse ste sami našli, kaj vse ste si sami torej pripravili preko Facebooka oziroma preko Instagrama, kar nekaj možnosti je za naša komuniciranja. Še najraje pa imamo, kadar se dejansko vidimo, kadar se dejansko podružimo. In že smo odprli prijave za Iš za 7 dni počitnic za dušo in telo na Ižu, kjer tudi marsikaj nabiramo. Predvsem zjutraj velikokrat gremo na sončni vzhod in potem nazaj grede si naberemo kakšna zelišča za čajčke, ki jih potem pijemo čez dan, ko se tudi veliko kopamo, ko smo na kakšnih delavnicah, predavanjih, meditiramo, uživamo med borovci in dihamo fitoncide. Fantastično. Torej, 7 dni za dušo in telo preveriti torej prijave na klepetopkavi.si. Tam kliknete pod dogodki in vam dejansko vrže notri
in ven vse, kar se bo dogajalo zelo, zelo kmalo. Med drugim tudi nekaj spletnih dogodkov, in sicer pomlajevanje in hormonsko ravnovesje je eden izmed tistih spletnih dogodkov, ki je vreden obiska za vse ženske. Potem pa bomo govorili tudi o ustvarjanju svojega poslanstva, torej o tem, kako živeti v obilju, kako živeti svoje življenjsko poslanstvo v praksi in kako postati poslovnež na takšen način, da na kocko ne postavljaš svojega zdravja, svojih odnosov, svojega stika sam s sabo. Torej, preverite na klepetobkavi.si, če pa nimate dostopa do interneta, nič 2 6200 230 je telefonska številka in povprašajte po vseh prihajajočih dogodkih. Zelo se veselimo tudi zvočnih kopeli, ampak kot smo rekli za začetek, vzemite si dovolj časa, da greste v naravo.